Po visoki zmagi nad mladinskim moštvom Domžal so pokalni prvaki Slovenije v soboto odigrali drugo pripravljalno tekmo med pripravami na novo sezono. Na pomožnem igrišču v športnem parku Domžale je gostovala malteška ekipa Balzan, ki je lani v svojem prvenstvu osvojila drugo mesto in je med možnimi nasprotniki rumenih v prvem krogu kvalifikacij za Evropsko ligo. Trener Simon Rožman je znova minutažo razdelil med večino svojih varovancev, ki so imeli v prvem delu igre precej težav z izkušenim moštvom iz Malte. Slednje si je prvo priložnost pripravilo v 9. minuti, ko je napako na svoji polovici storil Zeni Husmani. Do žoge je prišel Alfred Efjong, podal do Bojana Kaljeviča, ta je streljal na pravem mestu pa vratar Dejan Milič. V 14. minuti lepa podaja Balkovca proti Matjašiču, slednji je na vrhu kazenskega prostora našel Firarja, ta je streljal na pravem mestu pa vratar Ivan Janušević. V 26. minuti slabo izbijanje Miliča, do žoge je prišel Alfred Efjong, ki je bil sam pred vratarjem Domžal, slednji pa se je z imenitno obrambo znova izkazal. V 42. minuti pri žogi Ivan Firer podaja na levo stran do Amedeja Vetriha, ta s prve v sredino do Matjašiča, ki je podaljšal do Franjića, slednji pa je z levico meril mimo leve vratnice. Prvi polčas se je končal brez golov, torej z izidom nič proti nič, trener Simon Rožman pa je med odmorom zamenjal celotno enajsterico. V 50. minuti akcija po levi strani, Bizjak je takole podal sredino, do strela Žužek, gostje so odbili do Bizjaka, ta je streljal, Janušević je odbil do Volariča, ki je s prve z levico pospravil žogo v mrežo in popeljal Domžalčane v zasluženo vodstvo z 1:0. Naslednjo priložnost so se rumeni pripravili v 73. minuti, Žužek za novinca v ekipi Domžal Tilna Klemenčiča, do strela z glavo je prišel Marko Huč, ki je meril mimo leve vratnice. V 80. minuti lep protinapad Domžalčanov, Volarič v sredino do Huča, ta na levo do Ožbolta, ki je streljal z vrha kazenskega prostora, toda meril je previsoko. V 88. minuti skota Luka Volarič, Žan Žužek pa z glavo malce previsoko. V 90. minuti gol avt Kristjana Matoševiča, dober skok Volariča, potem pa turbopogon Lovra Bizjaka, ki je prišel vse do vrat Balzana in meril za las mimo desne vratnice. Podobna akcija v 93. minuti, Matoševič na polovico Balzana, napaka branilcev iz Malte, Bizjak nesebično do Volariča, ta pa še bolj nesebično nazaj do Bizjaka, ki je postavil končni izid Domžale Balzan 2:0. Domžalčani bodo naslednjo pripravljalno tekmo odigrali v sredo, ko se bodo v Rogacu udarili s tretjo uvrščeno ekipo albanskega prvenstva v minuli sezoni Skënderbejem.